začnemo. Dovolite, da najprej v imenu Finžgarjevega doma pozdravim vse prijatelje Finžgarjevega doma in vse druge goste, seveda. Nocoj imamo zelo lep večer, namreč, da imamo med sabo gospoda Jožeta oziroma doktorja Jožeta Možino in ko sem malo vprašala po občinah, saj veste, kdo je to? Seveda, seveda, to je tisti od pričevalcev. Ja, seveda, tisti, ki je posnel film oziroma dokumentarec o Pedru Opeki, tisti, ki je napisal tisto debelo knjigo o slovenskem razkolu, torej sem videla, da je zelo znan med vsemi, tudi med recimo bolj preprostimi ljudmi in to me zelo veseli. Torej, najlepša hvala, da ste z nami in predajam besedo Sergiju Pahorju kot predsedniku Društva slovenskih izobražencev. Dobar večer. Dobar večer vsem. Društvu Finžgarjev dom se zahvaljujem za to, ker je sprejelo našo ponudbo, da skupaj organiziramo ta večer. Pozdrav velja seveda notojšnjemu gostu, ki smo ga imeli na programu že lani pri nas v našem društvu, pa je odpadlo zaradi epidemije in zato je toliko bolj dragocen ta njegov večer, ko smo lahko z njim in gledamo ta film, ki ga je obdelal prav ob 30-letnici slovenske osamosvojitve. Seveda bo priložno tudi za pogovor tudi o drugih problemih, o drugih pobudah, ki jih je, s katerimi se je podpisal dr. Možina v teh zadnjih desetletjih, ko je lahko svobodno raziskoval slovensko preteklost. Hvala lepa in poslušali bomo zdaj še Ivota za predstavitev. Ja, kljub ostrim nasprotjem, ki vladajo v Sloveniji, kljub pandemiji, ki je precej spremenila življenjski ritem, socializacijo in navade nas vseh, se ali bi se morali vsi Slovenci doma v državi Sloveniji, v zamejstvih in po svetu s ponosom, včasih tudi z ganotjem, spominjati dogodkov pred 30 leti. Kot sad demokratizacije in pluralnega dela v parlamentu smo dobili svojo državo, in vojaki v matici so znali tudi vojaško ubraniti novo državno tvorbo pred agresijo. Zunaj njenih meja pa smo skušali po svojih močeh izražati protest, podporo, solidarnost in to ne samo v dneh agresije ali vojne, temveč, kar zadeva Italijo, saj tja do februarja 92, ko je končno prišlo do množičnega in tudi italijanskega prav veselega priznanja, mednarodnega priznanja Slovenije kot nove enakopravne članice svetovne skupnosti držav. Zato je tudi pri nas več takih pobud. Nocojšnja želi biti ena izmed tehtnih pobud, ker imamo tehtnega gosta in posnetke, ki nas bodo spomnili, kaj se je dogajalo pred 30 leti, torej majhen popravek, film ni nastal zdaj, je nastal že pred leti, ampak ob tej priložnosti nam bo obnovil dogodke izpred 30 let in v razgovoru se bomo lahko še k temu povrnili. Ne? Danes smo brali, da veleposlaništvo v Rimu in konzulatu Trstu prireta 23. junija velik praznik na prostem, na skupnem trgu obeh goric. Prihodni teden izide v navednicah osamosvojitvena mladika, torej s prispevki po bo nalašče za mladika sta napisala svoja članka, tako predsednik vlade Janša kot prvi predsednik slovenske vlade Peter Le, pa bo intervju z nadškofom Stresom, pa s Petrom Jančičem in drugi prispevki. Tudi letošnja draga, ki bo že napovedana v tej mladiki z programom, bo v marsičem posvečena 30-letnici. Tako da nocojšnji večer, ki ga prirejeta Društvo slovenskih izobražencev in Društvo Finžgarjev dom, želi stopiti v to družbo slavilcev 30-letnice in to z dragim gostom, dr. Jožetom Možino. Njega, kot rečeno, ni treba posebej predstavljati, saj ga poznamo kot časnikarja,
avtorja dokumentarnih oddaj, zgodovinarja. On je letnik 68, Vipavc, ki pa svojo družino živi in dela v Ljubljani. Po študiju sociolog, časnikar, doktor zgodovinskih znanosti. Zaposlen je na televiziji Slovenija in tam je bil tudi v mandatu 2006-2012 direktor. Kot smo že slišali, znam danes predvsem po nizu Pričevalci, podaju intervju, a znani so tudi njegovi dokumentarci ne samo o misionarju opeki, ampak tudi o slovenski osamosvojitvi, o povojnih pobojih in podobno. Ta njegova obsežna monografija Slovenski razkol iz leta 2019 pri nas, kot rečeno, bi bila morala biti predstavljena v društvu izobražencev že lani, med pandemijo je odpadlo, tako da če bo čas, se lahko dotaknemo tudi te izredno pomembne knjige. Ta knjiga je pretresla slovensko javnost z jasnimi podatki o tem, kako se je v osrednji Sloveniji začela državljanska vojna. Ampak zdaj bi kar njega prosil, da kratko uvede ta dokumentarec, kaj bomo v njem videli in s kakšnim namenom je bil posnet, torej v kakšnem duhu ne gledamo ta izdelek. Prosim. Ja, dragi rojaki, mi je v ponosu veselje, upam, da bom upravičil vaše zaupanje, da skupaj praznujemo 30. obletnico slovenske države, tukaj na tem svetem kraju, pri zorišču tistega koščka svobode, ki ga v desetletjih po vojni v Sloveniji nismo imeli, tukaj v Dragi pa ste ga gojili in prispevek, ki ste ga dali Slovenci, tudi na tej strani meje, ampak vedno Slovenci, je bil izredno pomemben, ker nam je v tistih desetletjih komunizma, bolj ali manj trdega, dajal upanje in vez z neko normalnostjo, ki smo jo še kako potrebovali. Zmeraj je praznik prideti na Tržaško, ne, pravzaprav, in tudi danes je tako in še lepo vreme je in upam, da bomo imeli lep večer. Nakratko bom predstavil ta film z naslovom Domovina in država. Govori o tem, kako je slovenska domovina, ki je seveda pojem, kaj ne rečem, v neki perspektivi je lahko star tisočletja, postala država junija 1991 v skoraj nekem sanskem zvezdnem trenutku, potem, ko se je slovenski človek decembra 90 odločil, da bi živel z veliko plebiscitarno večino v samostojni neodvisni državi, se je pol leta kasneje to tudi zgodilo in bilo obranjeno v vojni, kjer je vsaka žrtev preveč, prav gotovo, ampak praktično ga ni naroda na svetu, ki bi do svoje države prišel na tako demokratičen način in s tako relativno malo žrtvami, kot to velja za Slovence. Vojna sama, seveda najprej se vse skupaj začelo z demokratičnim vrenjem, kjer je bila katoliška večina v Sloveniji ves čas pripravljena, tako na demokracijo kot na samostojnost. Razkroj Jugoslavije, gospodarski, kulturni, politični, je pravzaprav vzpostavil humus, iz katerega nezadovoljstvo je potem pritisnilo, da so se tudi intelektualne elite zbudile in zganile. Nakratko v filmu govorimo o tem, potem pa pridemo do vojne, ki se v nekem smislu začela že maja 1990, namreč prvi dan, ko nastopi prva demokratična slovenska vlada, jugoslovanska armada ukaže razorožitev teritorialne obrambe, da se pravkor osvobojeni narod ne bi mogel braniti. To je bilo 17. maja 1990 in že takrat nastopijo pogumni posamezniki. Tone Krkovič opozori ministra za obrambo in za notranje zadeve, sekretarja še takrat Janšo in Bavčarja, kaj se dogaja na primeru Kočevja. Sproži se nasprotna akcija, da se del orožja zadrži, da se ga poznaje celo v navednicah krade iz vojašnic, kjer je bilo to mogoče, da se ga tudi kupuje v tujini, ker so pač takrat naši osamosvojitveni očetje vedeli, da morajo odločitev, ki je bila tako izražena na plebiscitu, obraniti za vsako ceno, po potrebi tudi z orožjem. Tako da vojna, pravzaprav totalna vojna, traja od maja, od 17. maja 90, pa do odhoda zadnjega jugoslovanskega vojaka,
v tisti paniki, v tisti noči iz 25. na 26. oktober 91 iz Koprske Ruke. In takrat je Slovenija pravzaprav prvič sploh, ne, bila gospodar na svojem, praktično prvič se je zgodilo, da na našem ozemlju ni bilo tujih vojska ali pa tujih ideologij, ki bi te vojske vodile. Tako da predlagam, da si ta film pogledamo, potem pa bomo odprti za debato, za vprašanja, na katero koli tema. Hvala lepa. Prišel bo dan, ko boš srce Ljubljane gorelo kot nekdar, sveto in živo. Od gneva, ki grozeči glas in grivo pred rami v levu, ko nam lovec plane. Kot nekdaj, od naselja do naselja in od gora do gor kresov so si oznanjali nevarnost domačiji, srce bo srcu dajalo povelje. Srce poreče srcu, bodi čvrsto. Živeti ni potrebno. Če smo rosa, le travi vzame nas, ne zemlji kosa. Zveneli meči bodo in verige in v naše zmedene usode knjige s krvjo napisali poslednje vrste. Četa teritorialne obrambe je postrojena v čast Republike Slovenije kot samostojne države. Tistega dne, 26. junija 1991, je bila slovenska stvar na ključni točki v tisoč in večletni zgodovini. Narodovo hrepenenje, strnjeno v razumsko ost njegovih premočrtnih posameznikov, je počasi v stoletjih in pospešeno po nastopu demokracije dozorelo do predvirja samostojnosti. A to je bilo potrebno obraniti z orožjem, da bi slovenska domovina postala tudi država. Pot do narodove svobode je vodila prek politične svobode, demokracije. Enopartijski režim, ki je sistemsko kršil številne človekove pravice in svoboščine, so konec 80-ih let zrahljala različna civilno-družbena gibanja, cerkev, popularna kultura, del medijev in intelektualcev. Ob tem, da je socialistični sistem pospešeno gospodarsko propadal sam. Leta 87 so razmere dozorele do te mere, da je skupina iz Nove revije demokratične težnje Slovencev jasno strnila v prispevkih za slovenski nacionalni program. Zahtevali so, da se prekine okupacija s tujo vojsko in naposled, da se Slovenija osamosvoji in postane neodvisna država. In če je kaj pozitivnega, je verjetno izid te številke Nove revije eno šokantno upozorilo, do katerega najbrž ne bi prišlo, če bi mi sprotno, bolj odločno, argumentirano zavračali posamezne teze. Zveza komunistov je govorila o meščansko-klerikalnem nacionalizmu, a hrbet so jih začeli obračati tudi delavci. Da mi v našem Titovi zavodi Litostroj nismo plačeni po delu. Pri nas je plačeno in delo in nedelo enako. Sploh ni razlike med delavcem in nedelavcem. Rušili so se ideološki miti. Ob aretaciji Janše, Bošnerja in Tasiča ter procesu proti četverici so si Slovenci prvič po dolgih letih iz povsem političnih razlogov upali demonstrirati. Popustil je strah. Jaz, brat, in za domovino. Razmere v Jugoslaviji so postajale vse bolj dramatične. Za one koji misle da bi im negde drugde bilo bolje, treba otvoriti kapije, pa neka idu ili u grad, ili u Filadelfiju, ili gde god im je volja. Nastajale su prve demokratične stranke, med njimi Slovenska kmečka zveza. Strah so vražnikov.
programski izjavi smo zapisali, da je Slovenska demokratska zveza gibanje, citiram, gibanje za vzpostavitev parlamentarne demokracije. Opozicija nastopi z majniško deklaracijo. Hočemo živeti v suvereni državi slovenskega naroda. Jugoslavija doživlja gospodarski razkroj. Inflacija u ovom mesecu iznosi 45,6%. Inflacija od prošlog do ovog oktobra povećana za ogromnih 1470%. Šta znači, mislim, jesam i dobro napisao slovnarke sa to. Zato što oni veruju vama. Decembra 1989. je slovenska milica preprečila poskus uvoza srpskega mitinga Resnice u Ljubljano. Za nas ni sprejemljiva zamisel u Jugoslaviji kot rašireni Srbiji, ki so i po njeni volji lahko pridruženi še drugi, kakršna se ponuja. Razumljivo tudi ne Jugoslavija, ki bo zgolj po meri Slovenije, posebej ne nekaterih slovenskih, skrajnih, nacionalističnih in separatističnih premišljanj. 4. decembra 1989 se je slovenska opozicija združila v koalicijo Demos. O svoji politični prihodnosti, tako je zapisano v prvič predstavljeni deklaraciji o slovenski samoodločbi, se naj Slovenci izrečejo s plebiscitom. Mi gremo na volitve za to, da napravimo konec političnemu in gospodarskemu eksperimentiranju, ki je pripravil našo družbo in naše gospodarstvo na rob propada. Gre za ugotovitev dejstva in sprijaznjenje z dejstvom, da Zveza komunistov Jugoslavije takšna, kot je bila, do včeraj ni več. Slovenski komunisti zapustijo Beograd in aprila 90 so bile v Sloveniji prve demokratične volitve po 52 letih. Kakorkoli boste volili, bo pravilno, če bo iz glasovnice jasno razvidna volja volivca. Dober večer. No, pa smo jih dočakali, volitve namreč. Prve neposredne, demokratične, večstrankarske volitve po vojni. Zmagala je združena opozicija z obljubo suverene države slovenskega naroda. V bitki za mesto predsednika predsedstva pa je prenovitelj Milan Kučan v drugem krogu premagal vodjo Demosa, disidenta doktorja Jožeta Pučnika. But some parties have said they would like Slovenia to leave Yugoslavia. What do you think of that view? These are views of some parties. The others think this is not wise, so I wouldn't comment this. V času oblikovanja prve demokratične vlade z Lojzetom Peterletom na čelu je jugoslovanska vojska izdala tajen ukaz za razorožitev teritorialne obrambe in s tem začela podtalno agresijo proti Sloveniji. Slednja pa je na pobudo Toneta Krkoviča, v navezi z ministroma za obrambo in notranje zadeve, Janšo in Bavčarjem, odgovorila z organizacijo Slovenske obrambne sile pod imenom Manevrska struktura narodne zaščite. Prikrita vojna med demokratično Slovenijo in okostenelo jugoslovansko garnituro z njeno vojsko na čelu se je dejansko že začela. Slovenci, razklani zaradi državljanske vojne in revolucije, so v Kočevskem rogu doživeli poskus sprave, v smeri poenotenja za preizkušnje, ki so sledile. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. S tem simboličnim krščanskim pogrebom in mašo za dušnico stopajo domobranci v javnost in enakopravnost v slovenskem občestvu mrtvih in živih. Podajte se na pot sprave med živimi, na dolgo in težko pot, ki pa je edina pot v življenje. Oktobra je jugoslovanska vojska na razmere v Sloveniji odgovorila z nasilnim zavzetjem Republiškega štaba teritorialne obrambe. Nekateri so verjeli, drugi ne, toda prava resnica je, da je 16 vojakov, tako imenovanih specialcev, okoli 23. ure po nalogu bivšega komandanta generala Ivana Hočevarja, ki še vedno spoštuje in izvaja ukaze vojaških vrhov v Beogradu in Zagrebu, zasedlo stavbo. Čez dober mesec je v Poljčah padla dokončna odločitev, da se bodo državljani Slovenije o svoji prihodnosti odločali na plebiscitu. Mi smo to 45 let dokazovali in dokazali, da se te federacije ne da spremeniti in niti rešiti. Prvi prikaz slovenske vojaške sile je bil močan signal slovenskim voljivcem.
Teritorijalna obramba Mitrovara je realna organizacija, odločili smo ostajati na naši poti k samostojnosti in vi ste ena od jamstv za tako pot. Napočil je zgodovinski plebiscitni dan, 23. december 90. Jaz sem imela kaj razmišljala tukaj, kaj je bil čas že. Za samostojno slovensko državo je glasovalo skoraj 90% vseh volilnih upravičencev. Jugoslavija ni več. Jugoslavija ni več. Gre za Slovenijo. Čaka nas realizacija tega, kar je danes tako enotno izpričano. Ta glasovalni izid mi omogoča, da na temelju 10. člena tega zakona slovesno razglasim pred tem visokim zborom slovensko in jugoslovansko ter vso svetovno javnostjo, da se je slovenski narod na temelju trajne in neodtujljive pravice do samoodločbe odločil, da Republika Slovenija postane samostojna in neodvisna država. Podpisovanje deklaracije za mir, ki ste jo podpirali predvsem opozicijski za SNS in SDP, podpisal pa tudi predsednik predsedstva Kučan, je februarja 91 Demos razumel kot odpor do lastne oborožene sile, kar je sprožilo močna trenja med vlado in opozicijo. Tukaj se ne gre slepiti, da se pač oborožuje samo vojska, tudi v Sloveniji se oborožujemo in ta stvar poteka dost mimo javnosti in dost mimo parlamenta. Večina v skupščini je vendarle podprla slovensko oboroženo silo. Da je ta trn v peti zveznim oblastem, se je pokazalo kmalu, ko je jugoslovanska armada maja 91 skušala zasesti učni center v Pekrah, kjer je teritorijalna obramba usposabljala nabornike, potem ko je Slovenija zavrnila njihovo napotitev v jugoslovansko vojsko. Slovesno prisegam! Slovesno prisegam! 14 dni kasneje se je na tem mestu odvila zgodovinska prisega slovenskih nabornikov. Moje domovine Republike Slovenije. 25. junija 91 je skupščina sprejela temeljno listino o samostojnosti in neodvisnosti Republike Slovenije. Naj živi samostojna in neodvisna Slovenija. Mejni prehodi so dobili zastavo in simbole slovenske države. Jaz bi si dovolil, da prvi vrsti rečem, da je to za nas velik dogodek, dvigniti slovensko zastavo in označiti slovensko državo. Ponekod so menjavo tabel morale zaščititi posebne policijske enote. Ta čas so tanki reškega korpusa že hrumeli proti mejnim prehodom na Primorskem. Prva kolona, več kot 10 vozil, v tej je največ oklepnih, je prodirala čez Nanos prek Sanabora Vrhpolja in se po zadnjih informacijah, ki jih imam, trenutno v kasarni v Vipavi. Vojaška vozila so surovo odmikala postavljene barikade, več civilnih vozil je poškodovano. Smo na Črnem Kalu pri Črnokalskem kamnolomu, kjer je cestno podjetje ob 13. zablokiralo cesto. Zablokirali naj bi jo baje zaradi prehoda vojske, ki pa je odšla peš mimo. Mi smo samo krenuli, da izvršimo zadatak i ustali Bože moj. Mi ćemo produžiti vojsko odšlo pješce dalje. Kam? Kuda idete? Nije bitno. Izvedeli smo tudi, da je situacija napeta na mejnem prehodu Lipica. Tam je po zadnjih podatkih 8 tankov, podobno pa je v bližini Krvavega potoka, kjer so se 5 tankom pridružile tudi 3 samohodke. Na večer slovesne razglasitve samostojne slovenske države so armadni nadzvočni lovci parali nebo nad Ljubljano. Thank you.
Nocoj so dovoljene sanje. Jutri je nov dan. Tele na Topliški, tele pod tem mostom. Smo blokirani, je prišel vojaški kamion oziroma tle na Šmartinki. Mene zanimajo zdaj samo tanki, samo tanki nas zanimajo. Vrba 203, dojno. Kaj je pa 203? V sredino so obrnili proti Kamniku. Proti Kamniku grejo. To se pravi, tam gor jih je bilo njih 11, no 5 jih je šlo proti Lega, naš ga. Kamniku, no 6 pa dole proti Celju, ne? Edo, hvala lepa, lepa 20 grejo. Nekaj čez polnoč so armadni oklepniki prestopili slovensko mejo pri Metliki. Spet drugi so začeli svoj pohod iz Vrhniške in pozneje drugih vojašnic. Cilj, mejni prehodi in letališče Brnik. Kaj tole? Bitenca proti, gre proti... Proti Dravljam grejo, no? Peca, tanki iz Bitenca proti Dravljam grejo. Načem ne moreš. Ampak pogled, poznajo poti. Smo v Dravljah, kolona tankov odhaja proti Šentvidu. Zjutraj, ko smo bili na tej poti, so bile hujše barikade, postavljeni avtobusi in avtomobili, tokrat jih ni. To grejo proti, znači proti Štajerski. Zelovski peljajo proti Zvolko avtoceste. 70 glavice. So že čez Celovško čez, grejo že dojsko z proti Štajerski. Koj. To pa samo še ti. Zdaj, kva dela. Zdaj, kva dela. Slovenija je bila soočena z grobo vojaško agresijo. Ko je nacionalna televizija posredovala posnetke napadov po vsej državi, je prebivalstvo spoznalo resnost položaja in se povezalo kot nikoli dotedaj. Nad strahom in negotovostjo je prevladal pogum. Del vrhniške kolone je hotel na Brnik prek Mengša. Policija in teritorialci so jih zaustavili v Trzinu. Začela so se pogajanja. Bude li ovdje stradalo 30 ljudi, na čelu sa majorom i sam? Ja vam kažem ovako, molim vas pobogu. Grob do groba će biti. Ako pati, ja vam kažem, budite ubeđeni. Da vas Isus Bog neće pokrati. Jedna stvar, a druga stvar, onda će biti povoda da će biti grob do groba. Postavili smo situacijo status quo. Kaj to pomeni? To pomeni, da so enote JLA obkolile območje mejnega prehoda. Smo pa pripravljeni, da
ta prehod tudi obdržimo za ceno svojega življenja. Nas je tu skupina cirka 20 ljudi. Vojska je povedala, da bodo streljali z vsemi sredstvi, imajo tudi vestezajne topove, čakajo tudi okrepitve z tanki in pa oklepnimi vozili. Ultimat so postavili, samo niti izgleda, oni tudi se bojijo ravno tako kot mi. Vojska je zdaj v dvojnem obroču, razen imajo samo ob meji tisto pot, ki oni hodijo. Streljali mi prvi ne bomo, to je sigurno. Iz Varaždina je skušala na slovensko stran prodreti močna oklepna enota polkovnika Popova. Pred Ormožem so jih zaustavili teritorialci in policisti. Kaj si normal? Ena. Kaj če ima zdaj? Ne vem. Kako se vidi zgoraj? Kolona, ki je iz Maribora krenila proti Šentilju, je bila zaustavljena v Pesnici. Del tankov iz vrhniške vojašnice se je vendarle prebil do Brnika. Ukaza za uporabo protioklepnega in proti letalskega orožja še vedno nimajo. Je pa bilo oviranje teh vozil zelo uspešno, tako da je v dosedanjem napredovanju kolona izgubila 7 tankov, ki so obstali v cesti v nevoznem stanju. Sicer pa smo danes v Kranju tudi videli vojaško letalo, ki je trosilo tele letake z odločitvijo Zveznega zvezdnega sveta in pa v skladu z ustavnimi pooblastili Zveznega sekretariata za notranje zadeve in enote Jugoslovanske ljudske armade prevzeme nadzor nad državno mejo. Pravkar sem pa tudi izvedel, da so oklepna vozila že tudi na mejnih prehodih na Ljubelju in tudi na Jezerskem. Vojak sem bil v Jugoslovanske ljudske armade. Dober borc sem bil. Pohvalen sem bil od vseh oficirjev. Imam tle vojaško gnisto slike. In mu sem prijatelj iz Beograda, pokažem slike. Res smo bili prijatelji. Ne morem verjeti. Nisem boj tako ne bijema. Sam fanti imajo komando, morjo. Škoda, mladek življen, zakaj mi jo ni padal? Smo pa šli za kolono, gor. Kdo je prepovedal? Zabranili so oficiri, jaz sem zabranil mladi. A tudi naprej ne smemo? Ne, ne. Ni prehoda? Ja. Tako so rekli, jaz se izvinjavam. Iz zanesljivih verov smo izvedeli, da so vojake, ki so jih pripravljali na to, da bodo odšli proti zahodnim in severnim mejam, pripravljali na ta način, da so jim govorili, da je ogrožena država s tem, ko se na naših zahodnih mejah kopičijo
oborožene sile Italije in da je potrebno braniti državo, kar je seveda popoln nesmisel. Blokada nekaterih mejnih prehodov, povzročena s premiki teh oklepnih enot Jugoslovanske armade, se bo obrnila proti tistim, ki so to blokado povzročili. Kolono iz Karlovca, ki je prodrla prek Gorjancev, so teritorialci zaustavili v Pogancih. Glavnina je le prodrla do Medvedjeka na cesti proti Ljubljani, kjer je bila znova zaustavljena. Na Škofije so s helikopterji pripeljali zvezne carinike in policiste, ki naj bi ob pomoči vojske zasedli mejni prehod. Verujte, nema igranja, nema šale. Ne, rekli su da verujte. Po dolgotrajnih pogajanjih je slovenska stran mejni prehod predala. Tanki so prodirali tudi mimo Ajdovščine po Vipavski dolini, proti meji z Italijo. Okrog 20-ih je jugoslovanska vojska zasedla mejni prehod Rožna dolina pri Gorici. Kako se počutiš tukaj kot slovenski vojak? Tole se zares tako počutim, tako. Ne vem, kaj vam jaz povedam, meni je žal težko pri srcu. Zdaj moram zdaj tole po svojih ljudeh opirati puško. Po granici smo došli radi napada nekih drugih zemalja na Jugoslaviju. A tako so vam rekli, kadar ste šli na pot. In vi to verjamete? Napad jugoslovanskih sil je grozil tudi mejnemu prehodu Gederovci. Še vedno iščeta kraj za pristanek. Kaj peleta, je težko povedati. Pri Trzino so pristali armadni helikopteri, specialci iz Niša. Sledil je spopad, v katerem je bila armadna stran poražena. Pojdej.
V tem času je Ljubljano pretresla močna eksplozija. Bi kdo od vaju dal eno kratko izjavo? Samo to, kar bo že. Zdaj, da pa se to vizu je na kišu. Zdravo, ne, da bo višče, viš kaj to? Na kišču, pa štorti. Kako sem se jaz celo ga, jaz sem ja. No, good. Pa kdo ga je prosil? Ja, ne vem, jaz sem skupaj, da bi na raketa preletela. Sam mi slišal se bzzz. Na Trožno dolino je padel armadni helikopter. Drugi je bil sestreljen pri Igu. Spoštovane državljanke in državljani Republike Slovenije. Predsedstvo je ocenilo, da predstavljajo premiki enot Jugoslovanske armade in sporočilo 5. vojaškega območja ter nasilnost in brezobzirnost posega Jugoslovanske vojske, agresijo na samostojno in suvereno Republiko Slovenijo ter poskus njene trajne okupacije. Slovenija bo na to agresijo odgovorila tako, da uporabila vsa sredstva, ki jih ima na voljo, da zavaruje svojo suverenost. Zaenkrat sem zvedel, kar so mi krenili. Jaz sem pogumno, zdaj še je bilo slišati pokanje, tako da samo tvojsko. Neko bi prehitro. Rajši ga više streli dole, kot pa polek. Zato, ko če ga polek streliš, te lejko ti dobiš. Samo ne zasagaj se, pa pazi na prste. V Prekmurju so se pripravljali na spopad s tanki. Ste imeli kakšne probleme po noči na bloku? Pa civile so provocirali. Kdo je provociral? Pa nazivajo nas okupatorom, ja mislim, da nismo okupatori. Kaj pa mislite, da ste? Jugoslovanska narodna armija. 28. junija so se razneli ostri spopadi po vsej Sloveniji. Jugoslovanska vojska je napadla slovensko policijo, ki je branila mejni prehod Holmec. Preko noči smo skupaj s pripadniki teritorialne obrambe usedli zasedna mesta za blokado mejnega prehoda Holmec. V tem času so na nas sprostili ogen pripadniki Jugoslovanske ljudske armade, zaradi česar smo mogli odgovoriti na ta ogen, kljub temu, da to ni bil naš namen. Na obeh straneh je zaradi tega padlo nekaj žrtev, žal zaradi neumnosti nekaterih, ki odločajo o tem, da se pač moramo spopadati med seboj. Prijeli smo vojake, ki so se predali. Gre za mlade ljudi, ki so bili precej zbegani. In meni osebno je žal, da je do takega krutega dejanja v svobodni Sloveniji sploh prišlo. Krivci za to dejanje sedijo izven Slovenije in prav bi bilo, da bi jim tudi sodili. Vojno letalstvo je napadlo Brnik. Sledi več napadov jugoslovanskih lovcev na blokade pri Medvedjeku. I tamo, aj, još živi, aj, čovjek. Aj, živi još, aj, živi još. Aj, Evo, vidite, takole, tule je pa človek. Večjega zločina se ne bi mogel delati, ki se je. In tu še bi samo enkrat prišli. Medtem se je polkovnik Popov prebil Slovenijo po drugi poti in se z oklepniki bližal Gornji Radgoni, da bi zavzel mejni prehod z Avstrijo. Ne, nadavno, ste mi nišče. Pričakujte vse najgojšče. Sam poj prenesli vse vojske. Ja,
Tanki so se uspeli prebiti do mejnega prehoda. Danes, jde dole, jak? V Murski Soboti pa so letala skušala deblokirati vojašnico. V napadih so ubili in ranili vojake JNA. Večina je v naslednjih dneh pobegnila iz vojašnice. Smo sodelujemo. Dobro, pravite, da ne bodo prebili v Gruča, vojska. Ja, smo na mesto. Moram reči, da so pisatelji, da smo pisatelji začeli tudi sami klicati, telefonirati, pošiljati telefakse svojim prijateljem, nekaterim zelo uglednim po svetu in jih prosimo, da zastavijo svoj ugled, svojo avtoriteto, da prepričajo tudi ministre svojih vlad, da spremenijo svoja stališča. We hope that they can find a way to create a basis, a new basis for unity for Yugoslavia. Večji del mednarodne politike noče sprejeti realnega stanja. To ni bila akcija, to je bil boj. Enota, ki je bila tu v teh ovirah, ni hotela predati orožja, ni hotela predati opreme. Pričeli so z manevrom vrtenja topov in merjenja v obveznike, dali smo jim 2 ure časa, ker tem izteku tega časa ni prišlo do pogajanj, sem odredil ogenj. Sami so razorožili svojega poveljujočega, kar je sigurno tudi pripomoglo k tem, da so se predali. Razvnel se je hud boj za mejni prehod Rožna dolina pri Gorici. Dečke, uzmite oružje, nosite tamo kod vaših šefova i tamo stavite. Ne date da vam neko uzme oružje, nego stavite tamo. Ne uzemala to oružje, ni nesete ja neko oružje. Nega pogođa nima mjesto oružje. Dobro, je, na drugu stranu. Drugu stranu, druga noga. Lako. Opa, daj, jesa, ima tamo još neko unutra ranje. Daj, uzami oružje civilan. Razbita je bila tudi tankovska kolona, ki je prodirala proti Šentilju. Kje so drugi? Stoj! Počaki, no dej! Daj se dolce, vsiri, tam! Slovenec, je! A ja, pa samo, daj primi ga, kako so! Pazi! Veži, bavi se! Pridi, se noter, se z vodo! Pridi! Pazi, da ne špada vodo, daj bo tu! Kje si drug Slovenec, drugi? Ja, dobro! Kje so ostali? Ven naprej. To ni bilo prav, fanti, kar ste naredili! Ven, vse sečem. To se sliče hitro. Kje si je razneslo, notri? Daj, sanitetsko! Sanitetsko!
Kje so drugi? Sedi na miru. Sedi sam. Daj vode. Sad će. Ne boj se, neće trinkati. A gdje je, kako vas još imati? Gdje su, gdje se ostali? Ob mejnem prehodu pri Šentilju je bila v stanju pripravljenosti tudi avstrijska vojska. Naši rezervisti, ki upravljajo te tanke in to pomeni, da so teritorijalna obramba Slovenije dobila tudi novo oborožitev, se pravi oborožitev, ki bo še kako pomembna pri obrambi tega mednarodnega mejnega prehoda v Šentilju. Zvečer je bila maša zapadla v ljubljanski stolnici. Nadškof Šuštar je prosil za pomoč papeža Janeza Pavla II. In evropske škofe. Dragi bratje in sestre, naša pomoč je v imenu Gospodovem. In zato smo se zbrali najprej zato, da molimo za žrtve tega nasilja. Zakaj je bilo vsega tega potrebno? Zakaj ne moremo priznati tudi majhnim njihovih pravic? Gre za to, da bi se zgradili domovino, v kateri bi bili srečni in veseli. Gre za to, da bi imeli samostojno državo, ki bi se uveljavila tudi v družini narodov, bodi si v Evropi, bodi v vsem svetu. Gre za to, da bi nas drugi priznali, spoštovali in da bi od drugih sprejemali in da bi drugim dajali. A vendar ima naše življenje, naše trpljenje, naše žrtve še večjo razsežnost. Gre za to, da bi slovenski narod, da bi vsi ljudje tu na zemlji našli pot k zadnjemu cilju, ne izgubili življenja dokončno, ampak ga, čeprav so ga morda izgubili na tem svetu, na drugačen način, kako si si to predstavljali, ohranili za večno življenje. In upajmo in prosimo Boga, da bi število žrtev ne naraščalo, ampak da bi se umirilo, kot vsaj nekateri obljubljajo, če bomo res to mogli tudi uresničiti. Polkovnik Popov se je soočil z ostanki dela svoje kolone v Gornji Radgoni. Takav razvoj događaja koji je prevazišao odluke da Savezno izvršno vijeće smatra da ne snosi odgovornost jer je poduzimalo sve što je u okviru svojih vrlo ograničenih kompetencija i mogućnosti imalo na raspolaganju. Besed je zmanjkalo tudi zveznemu premijeju. Vedno bolj pa so bili zgovorni vojaški vrhovi. Čim se obezbedi izvršenje saveznih propisa o prelaženju državne granice i o kretanju u graničnom pojasu, jedinice Jugoslavenske narodne armije nastavit će sa izvršavanjem redovnih zadataka, što znači povući će se sa graničnih prelaza. Snajper, tudi vidim, ja, ga je nesel rok. Ja. Vojaki Jugoslovanske armade so se med tem množično predajali in bežali iz enot. Situacija v zemlji je dramatična. Preti raspad Jugoslavije. Vode se žestoki međunacionalni sukobi, a na pomolu su i novi.
Na početku smo građanskog rata. Radi smo vas imeli, živeli smo z vami in za vas, vendar ne da boste operali se vi proti nam. Nobena vojska do zdaj, ki ne imela sabo naroda, ni zmagala. Fantje so lačni, žejni, utrujeni, vsega ni dosti. Med njimi je okrog 10 častnikov. Eden med njimi je celo prestopil že na stran teritorialne obrambe in v pogajanjih, ki jih izvajamo z častniki, ki so še zaprti, v kasarni celo sodeluje in nam pomaga. V Zagrebu se je v palači predsednika Hrvaške na Banskih dvorih začel sestanek nekaterih naših visokih politikov in predstavnikov Evropske skupnosti. Kolikor smo uspeli videti prihajajoče, vse so prizorišče in okolico dodobra zavarovali narodni gardisti, so na sestanku navzoči Milan Kučan, Franjo Tuđman, Stipe Mesić, Vasil Tupurkovski, Budimir Lončar. Kriza se je vendarle začela politično razpletati. Slovenija je postajala mednarodni subjekt. Ponoči je zasedala slovenska skupščina in dosegla visoko enotnost ter potrdila slovensko odločenost, da brani samostojnost. Gospod in gospode, nič posebej nenavadnega za te prilike, vendar le bi pa se rad obvestil, da je prišlo pred nekaj minutami do grobe kršitve premirja strani diverzantske skupine Jugoslovanske armade. Njeni pripadniki so na križišču Šubičeve in Titove streljali proti skupščini. Milica jih je prestregla na križišču pri Smeltu. Jugoslovanska armada je na slovenskem ozemlju izgubljala tla pod nogami. Slovenijo je skušala pokoriti z ultimatom. Ko se ta v nedeljskem jutru izteče, obveščevalci poročajo, da so z vojaških letališč poletela letala proti Sloveniji. Gospodje, nihče med nami ni pričakoval, da se bodo oficirje jugoslovanskega vojaškega letalstva in protizračne obrambe lotili obstreljevanja takih civilnih objektov, kot je civilno letališče. Odločili so se za napad na kolono, v kateri so bili blokirani tuji tovornjaki. Povzročili so same civilne žrtve. In zdaj me sprašujete, zakaj smo danes dopoldan, ko so se iz 5 vojaških letališč v ozemlju sosednje Republike Hrvaške, Bosne in Hercegovine in Slovenije dvignila vojaška letala, vklopili znamenje za nevarnost zračnega napada. Kljub strahu in žrtvam, ljudje niso za popuščanje armadnim ultimatom. Ne, vete kako, nije bi samo da mi daš še puško v roke. Vse se bomo borili, brez skrbi. Vola, more bo dobra. Bolni na mozgu lahko tole dopustijo oziroma izvršujejo. Se večje sramote ne more biti za nekoga, ki živi štok let skupaj z njema, ne? Kar tako se nagrene narod, vse nismo, vse smo ljudje. 250, proverit ćemo. Za 5 minuta izpaljujemo sve rakete, a imamo i 36 iz bezdržajnog i oklopnog transportera i svih mogućih sredstava ćemo pa prijem. Pa kaži zbog čega, šta je uzrok sad? Zato što upkajate i zato što presrčavate i zato što otvarate vatru. Neću više prekidam. Armada se ne zmore sprijazniti s porazom. Pokazalo se je, da deluje po svoji uničevalni logiki brez pravega nadzora. Blokirani enoti, ki se je umaknila z Medvedjeka, je hotela pomagati v krakovskem gozdu. Kolona je zaustavljena, poskušali smo v tem času z govori z armado, vendar do sedaj so bili te razgovori neuspešni, ker praktično ne pristajajo na naše pogoje. Kakšni so pa njihovi pogoji? Radi bi vršli v najbližjo garnizijo, seveda seboj bi potegnil vso opremo, vendar na to mi ne pristajamo.
Tanki na nasiku. Nas je kar dol vrgli. Tanke, če vi se obrnili nekaj. Gremo ven, avto. Ne, ne, ter krba, se mu zdaj mi bilali, se tako premikamo. Ne, gremo ven. Aj, specialci so že v avtobusu. Ponižana se je armada umaknila izpred karavanškega predora. Čas, prijatelj, čas. Generali so spoznali, da so izgubili vojno tudi na medijskem področju. Zato letalstvo sistematično napade oddajnike slovenske radiotelevizije. Napadeni so Kum, Nanos, Boč, Krvavec in Domžale. Nama je nametnut rat za odbranu zemlje. Prema tome, mi smo rat morali prihvatiti. Jer alternativa, predaja, izdaja za nas ne postoje. Decenijama učeni u duhu jugoslavenstva, nismo ni mogli poverovati da se toliko zla i mržnje može skupiti na jednom mestu i u takvim oblicima ispoljavanja. Podmukli su i bezobzirni. Kaj je mama? Kaj je? Kaj mama? Kaj? Es handelt sich um eine Armee, die der alten kommunistischen Politik verpflichtet ist und die mit der gesamten demokratischen Entwicklung, nicht nur mit den Selbstständigkeitsbestrebungen in den einzelnen Republiken, nicht einverstanden ist. Hoće da se odcepljuju, a mi kao ne damo. U stvari mi samo hoćemo da se vratimo u Kosaru, ništa više. Šta vi mislite, šta dalje, kako dalje, borite se? Šta ima da mislim, samo živi da ostane, jedne, mislim, jedne sam došao. 3. julija se začne glavnina enot Jugoslovanske armade umikati v vojašnice. Začela se je živahna diplomatska dejavnost. Med najbolj zavzetimi za slovensko stvar je Otto von Habsburg. The Slovenian nation has shown an enormous dignity, an enormous moderation and a great political wisdom in the present situation. Napovedana so pogajanja o pomoči evropske skupnosti. Na jutrišnjih sestankih na vrhu mora eksplicitno izraziti pravico Slovenije, da gre svojo pot, takšno, za kakšno se je pač odločila. In da torej po izteku teh treh mesecev to vprašanje ni več sporno. Na brionskih pogajanjih z jugoslovansko stranjo v prisotnosti trojice ministrov Evropske skupnosti, slovenski pogajalci pod velikim pritiskom sprejmejo deklaracijo, ki predvideva 3-mesečni moratorij na osamosvojitvene sklepe. Z brionsko deklaracijo so se neposredni vojni spopadi prekinili. Slovenska javnost, posebej teritorialci in policisti, so, potem ko so premagali nasprotnika, le težko sprejeli pogoje, ki jih je naposled potrdila tudi skupščina. A brionski kompromis se je hitro pokazal za razsodno rešitev. Že čez 10 dni je armada, ki je s tolikšno agresijo napadla Slovenijo, napovedala umik v 3 mesecih. Razlog? Njena zdesetkana vojska v Sloveniji je demoralizirana in ukleščena v vojašnicah, ki jih nadzoruje teritorialna obramba. Slovenija je dobila vojno, ne pa tudi priznanja za obstoj v krogu suverenih držav. Recognition of the independence of Slovenia is not on the agenda at the present time. Ob tem si dovoljujem izreči, da so za sedanje nasilje krive tudi Združene države Amerike in Evropa, ki so v posmeh dejstvom
in novo nastajajočim realnostim še nedavno tega usiljevale enotno Jugoslavijo. Po vsem, kar se je zgodilo, moramo umirjeno in odločno nadaljevati pot našega osamosvajanja in predvsem dokazati svetu, da smo sposobni samostojnega življenja. Mlada republika gre po začrtani poti. Ko se 7. julija izteče 3-mesečni rok, dobi Slovenija kot suverena država tudi svoj denar. Vrste in še enkrat vrste. To je bila glavna značilnost 9. oktobra 1991, na dan, ko smo prvič v novejši slovenski zgodovini zamenjevali dinarjeve tolarje. Je pa to za mene tudi en velik in čudovit dogodek, čeprav malo čakanja, da bomo enkrat prišli do resnično svojega denarja. Mi bomo uspeli, seveda pa ne bo lahko. Bodo precejšnje težave, ampak to je pravo ugodje v primeri s tem, kaj bi nas čakalo, če bi ostali v tej nesrečni Jugoslaviji. Na Hrvaškem, kjer ob napadu na Slovenijo niso spoštovali dogovora o skupni obrambi, se je jeseni raznela vojna. V Slovenijo so prihajali prvi begunci. Oktobra se je pospešeno umikala jugoslovanska armada. 25. oktobra proti polnoči so se v kaosu umikale še zadnje enote z orožjem in opremo ter osebnimi vozili. Ura je natanko 5 minut čez polnoč, a lahko rečemo, da je zadnji vojak jugoslovanske armade zapustil slovensko ozemlje, če računamo na kopno zemlje, že nekaj minut pred polnočjo. Predsednik predsedstva Republike Slovenije, z odhodom zadnjih vojakov jugoslovanske armade je bojna naloga, ki je bila obrambnim silam Republike Slovenije dana ob agresiji na našo domovino 27. junija letos izvršena. Na naših tleh ni več tujih vojakov. Svobodo in suverenost varujejo naše sile, poroča general Janez Lapar. Oktobra 1991 se je Slovenija s spomenikom na ljubljanskih žalah poklonila padlim v vojni za samostojnost, zapisanimi imeni teritorialcev, policistov in civilistov, ki jim je vojna iztrgala življenje. To ni slovo. To je snidenje. Domovina ni samo fizični prostor. Niso samo naša polja, gore in morje, ki jih simbolizira naš novi slovenski grb. Domovina je tudi in zlasti naš skupni duhovni prostor in se zato ne omejuje samo na žive ljudi. V njem imajo enakopravno mesto tudi vsi tisti, ki so skupno z nami in pred nami ustvarili ta duhovni svet, katerega dediči in soustvarjalci se danes sestajamo s tistimi, ki sicer svojo fizično prisotnostjo ne morejo biti z nami, pa bi brez njihovega deleža tudi mi ne mogli sodelovati na tem snedenju. So del nas. Zelo malo je narodov na svetu, ki so dosegli svojo državo svobodno voljo tako velike večine državljanov in z vojno, ki je velika ravno zato, ker je terjala relativno malo žrtev in ker je slovenske ljudi povezala. Decembra so ob velikih diplomatskih naporih tudi Slovence v zamejstvu in zdomstvu naposled sledila odločilna mednarodna priznanja Nemčije, Vatikana, Evropske skupnosti. In maja 1992 je slovenska zastava dobila svoje mesto v Združenih narodih. Po dolgem obdobju pod tujo oblastjo ali ideologijo je slovenski človek naposled postal gospodar na svojem in odvisen od svojih zmožnosti. V stoletjih so izginjali mnogi večji narodi, številni so izgubili svoj jezik in samostojnost. Slovencem pa se je leta 1991 odprl kos svobodnega neba, da je lahko domovina, ubranjena v vojni, ostala tudi država.
tem filmu, ki mislim, da je marsikoga pretresil, marsikoga spomnil na stvari, ki smo jih doživljali takrat, da je zdaj čas, da nam avtor še kaj spregovori, oziroma da kdo kaj doda, vpraša ali pa pripomni tudi. Kdor bi rad nastopil, pa ga prosimo, da stopi sem, ker se to snema in filma, tako da ostane zabeleženo in je tudi v streamingu. Andrej Štekar, prosim. Ja, hvala za film. Smo že malo pozabili, da ni bilo prav tako lahko. Ne? Da je šlo za res. Ne? Ja, da je šlo za res. Pole smo podoživljali, sem podoživljal tudi jaz, seveda. Tako, ne, ob tem filmu malo mi gre v misli na to, da nekatere politične sile imajo eno veliko nostalgijo po bivši Jugoslaviji, po socializmu in po komunizmu. In, ne vem, sem malo tako razočaran nad temi ljudmi. Mogoče so pozabili, kaj je bilo in kaj se je dogajalo takrat ob osamosvojitvi. Ne? In seveda, da tudi država kot taka ni bila na demokracija in da se je dogajalo še marsikaj hudega. Ne? Tako bi želel eno vaše mnenje glede te situacije, ker opažam tudi mladino med temi. Ne? Mogoče oni sploh ne vejo, kaj se takrat dogajalo in kako se je živelo. Vseeno med to mladino vidim, da so tudi nekateri starejši, ne? Ki pa bi morali še kako dobro vedeti, kaj vsega se je dogajalo takrat. Hvala. Hvala lepa za vprašanje, ki je na nek način temeljno in presenetljivo tudi za nas, ki se s tem področjem ukvarjamo, ki smo dovolj stari in ne moramo se načuditi, recimo, da tudi naši kaj ne rečem, starejši kolegi še vedno ali pa sedaj toliko bolj poveličujejo enoumje bivšega režima, celo simbole tega bivšega režima, na nek način celo nosilce revolucije, čeprav vemo, da je bilo s tisto državo že v temelju vse narobe, nastala je v krvi revolucije, ko žrtve niso bile pomembne, ne, niti na eni, niti na drugi strani, zato jih je bilo ogromno. Medtem, ko smo si tukaj vzpostavili državo na popolnoma drugačnih temeljih, ne na s totalitarnim režimom, ampak po plebiscitu, po demokratičnih volitvah in tudi na način vojskovanja, ki je terjal relativno malo žrtev. Takrat, če jih tako imenujem, slovenski osamosvojitveni očetje so se zavedali, da je vsako življenje dragoceno. In to je popolnosti drugačno od tistega, kar se je dogajalo pri nas v letih 42 do 45 in celo kasneje. Ne. Tako da nas to dejansko čudi. Videti pa je, da je takratna država res razpadala v velikem političnem in gospodarskem kaosu. Vse ste videli, da je bila tam konec 80-ih let kar 1500-odstotna inflacija. Kako se je to preživljalo, nekateri šele dobro vemo. In da je bila pravzaprav osamosvojitev v tem smislu tudi izhod v sili. Nedoumljivo je, da nekdo časti bivšo državo in bivši režim, ki je vse to prinesel. Vemo pa, da že takrat končno prvič že demokratične volitve niso bile dobljene na lahek način. Demos je zmagal z slabo večino. Takrat je veljala še neka trodomna skupščina, še socialistična in v zboru združenega dela Demos niti ni imel večine. Vendar je pohitel takrat, kaj rečem, s to plebiscitarno odločitvijo, ki pa je tudi stare komunistične strukture, takrat že prebarvane v nove stranke, ampak izvorno nedemokratične, je ta val slovenskega navdušenja nad samostojno državo pravzaprav prisilil, da so se temu procesu prilagodile. Čeprav kot kaže že takrat in kot še toliko bolj vemo sedaj, to ni bila njihova intimna opcija. Ne. Šele kasneje, mogoče v času vojne za Slovenijo, slišimo iz ust predsednika predsedstva Milana Kučana, pač te pogumne, samoobrambne besede, seveda, ko je šlo popolnoma za res. Vendar še februarja 1991 je bil med sopodpisniki te deklaracije, recimo dobesedno o razorožitvi. In če bi se takrat slovenski osamosvojitveni očetje v jedru z Demosom
ozirali na takratno opozicijo, ki je delala veliko težav pri oborožitvi, ne, in pri, recimo, pri plebiscitu tudi, potem bi nas končno jugoslovanska armada premagala zelo hitro. Res te priprave na vojno so bile ključne. Sedaj, kot gledamo ta film, vidimo, da je šlo zelo zares, pa veste, da ni vse posneto, ampak ta slovenska stvar je bila nares na točki preizkusa tam 27. 28. junija 90, ko je jugoslovanska armada kljub odporu in barikadam dosegla večino svojih strateških ciljev, letališče Brnik, tudi večino mejnih prehodov. In takratna situacija, kljub tej euforiji, ki je naraščala med ljudmi zaradi medijskega poročanja, to je bila tudi prva medijska vojna na nek način dobljena, v veliki meri po zaslugi javne televizije, ki je o tem poročala. Ampak šele sedaj vemo, da takrat bi lahko šlo vse narobe, če ne bi bilo protiudara, če ne bi bilo sestrelitev helikopterja 27. junija, najprej tam na Ljubljanskem barju, to je bil ta velik helikopter jugoslovanske armade Mi-8 in potem še ta nesrečna gazela, ki je preletavala center Ljubljane 45 minut kasneje. Takrat je bilo tudi jugoslovanske armade, ki je svojo taktično napako pristopa napadu na Slovenijo, ker je podcenjevala seveda s to veličino in pompom teh srbskih generalov. Oni so želeli to nadoknaditi seveda zračno premočjo. Ko je pa prišlo do teh sestrelitev, se je seveda zadeva drugače obrnila. Ključni so bili tudi obramba nekaterih mejnih prehodov, kot je bil Holmec. Sploh pa recimo napad na že zauzet mejni prehod v Rožni dolini 28. junija, ki je tudi tukaj dobro dokumentiran. Takrat je morala jugoslovanske armade padla. Tako ali tako vemo, da so za vojno bili krivi generali, seveda tudi nekateri zavedeni oficiri, medtem kot vojaki, kot jih tukaj gledam, jaz sem bil tudi sam nekaj let prej jugoslovanski armadi, se ti fantje seveda smilijo. Ne? Končno vidimo tudi ta nesmisel vojne, v katerega so bili ti fantje potisneni. Ampak še bom končal z eno anekdoto. Ne? Nekaj let je že tega, kar je bil ta film ponovljen na naši javni televiziji, kjer je tudi nastal. In naslednji dan sem se odpravljal na Primorsko in sem na Dolgem mostu ustavil en študent. Vem, da je bil študent gradbeništva, prvi letnik in nekaj sva govorila in on je ta film gledal, ne, tisti večer prej. Jaz sem da to skoraj pozabil. In on pravi, mi se v šoli nič o tem nismo učili. Vidim, da je šlo zares, da to je bila prava vojna, pa se na to bi lahko bili ponosni. Meni se je kar mrazilo nekako, kurja povd sem dobil, ker pač očitno naš šolski sistem, pa to ne velja za vse učitelje in profesorja, ampak zapravlja to priložnost, da bi to, končno tudi tukaj je rečeno v filmu, ne, takrat, ko se je zvidelo, kaj se v resnici dogaja, je bil slovenski narod enoten kot nikoli doslej. Ne. No bomo rekli popolnoma enoten, ampak res tako stopnjo enotnosti je dosegel. In to je to vrednostno središče slovenske nacije, ki ga skoraj nima narod na svetu, ne, na tak način, ko se je Slovenija demokratično in z malo žrtvami vzpostavila. In mi imamo to vrednostno središče, ki ga moramo vzdrževati in samo na tem graditi. Ne na razdvajajoči zgodovini med drugo svetovno vojno na dobi komunizma po njej. Nisem seveda na to vprašanje popolnoma odgovoril, ampak razmišljam in se čudim skupaj z vami. Je, bi se še kdo oglasil? Naj stopi bliže dva gostoka. Ne moreš priti sem, ker snemajo. Se bomo povzeli. Se bo gospod prišel. Ne bo prišel, bo prišel sem. Kar tukaj. Ali pa? Mene zanima samo nekaj. Še danes slišim tukaj na našem zlatem, včasih tudi rdečem Primorskem, veliko takih opask na račun Slovenije. Ja, se če bi Jugoslavija hotela, bi vse svojim aviacijo, ki je imela in
silami uničila Slovenijo, ampak ni hotela in tako dalje. Vse iz en par, ki jih je tam umrlo, kakšna vojna pa je to. Danes sliša take stvari, je zelo hudo. Ne? Jaz se spomnim naše dobre znanke iz Tomaja nekje, ko je prišla k nam in je rekla, vas prosim, če nas vzamete pod streho, prkot komunizmom, jaz nočem živeti. Ne? To se je slišal takrat. Jaz se spomnim, kako je gorel, kako so goreli antene in prevodnike na nanosu. In takrat sem se res v resnici bal, ne samo za Slovenijo, tudi za našo Evropo, da ne bo to izbruhnul grozen ogenj. V bistvu pa je bila Slovenija taktično izredno dobro podkovana, izredno dobro je bila v svoji obrambi in jaz se pa naših mladih študentov, najstnikov spomnim, kako so po vseh veliko trgov na Tržaškem, v centru mesta in po vseh pobirali podpise v pomoč, podporo teritorialcem z Janezom Janšo na čelu. Ne? To je bil tudi med nami en velik priporod. Potem pa so, kot je dr. Štekar rekel, druge sile, ki počasi mislijo, počasi delujejo, zopet to obrano. Ne? Tako da danes bi najrajši vsi peli še zopet živijo Tito in tako dalje. Ne? Upajmo, da so to res časi zavedno za nami in da bo Slovenija še mnogo stoletij živela, ker je mlad in žilav narod. Srečno. Ja, se je gospod Štoka že dejansko povedal. Veličina te vojne je ravno v tem, da je bila, vsaj kar se tiče vojaških spopadov, relativno kratka in da je terjala relativno malo žrtev. Vojno se ne miri potem, ne, uspešnost vojne v številu žrtev. To so stare, lahko bi rekli tudi komunistične mere. Tukaj je šlo za nekaj popolnoma drugega. Kot rečeno, konec maja se začne vzpostavljati ta ilegalna vojaška struktura, manevrska struktura narodne zaščite, pretkano, previdno, to zadeva usmerjal poznejši brigadir Tone Krkovič. Je slovenska stran je imela tudi v Beogradu, v kontraobveščevalni jugoslovanski vojaški tajni službi, svoje ljudi in jih je v bistvu zavajala, jih je uspela dejansko pripričevati v nasprotno temu, kar se je v resnici dogajalo. In ravno ta vehemenca, ne, ta, mi bomo poslali nekaj tankov na te Slovence in bo vsega konec, prav zaradi tega, zaradi odlične priprave, ampak tudi seveda zaradi oborožitve in zaradi udarca nazaj, je bila ta vojna potem tako uspešna in tako relativno kratka. In res poudarjam, v tem je njena veličina. Torej, slišali smo o nostalgikih, mladih in starih, ne? Ampak tudi nekdani osamosvojitelji oziroma njihovi somišljeniki po 30 letih niso čisto zadovoljni z razvojem, ki ga je država v teh letih storila. V bistvu bi morali biti zadovoljni, kljub temu, da seveda lahko najdemo ogromno zadev, ki nas motijo. Morda se je tudi pričakovalo preveč, govorilo se je, da bo Slovenija druga Švica. Jaz sem bil sicer takrat mlad, mrsikaj mi ni bilo jasno, ampak to mi je bilo jasno, da Slovenci ne moramo biti Švicari in tudi Slovenija ne more biti druga Švica. Glavne ovire pravzaprav na poti, mogoče v še boljšo Slovenijo ali pa bolj zdravo družbo, vidim predvsem v tem, končno tu so primerjave tudi z nekaterimi drugimi državami nekdanjega vzhodnega bloka, zakaj nas je Češka prehitela, še pred 20 letoma smo se s Čehov tako malo ponorčevali včasih, če je bilo kaj slabo, se je reklo, da je Češko, zakaj nas lovi Slovaška, Mačarska, Poljska že, sploh pa Estonija, ker so tam pač prekinili ne samo formalno, ampak tudi dejansko z bivšim režimom, ker so te elite bivšega režima, ki so na nedemokratičen način prišle na oblast, omejili, ne odstranili fizično nobenega, zato te države napredujejo hitreje. Pri nas se je pa
ravno ta poteza Demosa, ki je bila takrat seveda logična in tudi sedaj bi jo težko kritizirali, ko je k plebiscitu, zato da bi bil izid čim boljši, privabila vse politične sile, tudi slovensko levico, prebarvane komuniste, če hočete, to jih je v bistvu iz nekih outsiderjev v tistem zgodovinskem trenutku legitimiralo potem kot tudi sestavni del te novodemokratične države. In ker Slovenija ni imela samo naloge, da se demokratizira, ampak da se tudi osamosvoji, so se na tak način, mislim, da rečem, pač pritihotapili potem tudi v to novo dobo, kjer pa se niso zadovoljili z neko enakovredno vlogo, kar bi bilo še sprejemljivo in spet demokratično, ampak so izkoristili vse svoje, kaj da rečem, udbovske naveze, gospodarske temelje, ki so seveda pomešani s temi udbovskimi navezami. Tako da so desetletje, dve, tri skoraj, ne, tudi so to državno lastnino, državna podjetja v veliki miri izkoriščali za to, da je ta privilegiran režim, ki se je formalno sicer ustavil leta 90-91, v znatni miri nadaljeval tudi naprej, v nekem smislu do današnjih dni. Tukaj bi spomnil na nedavno izjavo doktorja Petra Jambreka, da ne leta 2004 ali pa 2008 ali pa ne vem kdaj, ampak da se ravno sedaj, da je sedaj ta doba, ko se ta bivši režim kot neka ostalina globoke države v demokratični Sloveniji lomi, da je to ravno ta čas, v katerem živimo. In zato je tudi morda pretiran ta napačni vtis pač prek medijev, tudi slovenskih, ki so v veliki miri zavezani interesom levice, da je ta vtis te njihove moči pravzaprav varljiv. Ne? Da je pravzaprav to, kar se kaže v nekem medijskom pompu, morda znak njihove šibkosti in propada. Bi še kdo kaj povedal ali vprašal? Ne, omenil si to medijsko zadevo. Ne? Ja. Slovenija je leta 91 zmagala tudi medijsko vojno. Ne? Danes pa ima človek vtis, da druga stran, ki se s tem ni sprijaznila, nekako razpolaga z velikimi medijskimi silami, ne samo v Sloveniji, ampak neko omrežje širi po Evropi, po svetu, glas, da je v Sloveniji diktatura, da je cenzura, da je strašno. Glejte, to je parafraziram seveda nekoga, ki je to prej izrekel. Mislim, ti, ki to govorijo, vedo da ni res. Se vemo, ne, da medije pač v Sloveniji v 90% obvladujejo levica ali pa delno stare politične sile. In ti, ki to širijo, tudi vedo, da mi vemo, da lažejo. Ne? Ampak vendarle vse skupaj gre naprej, ker to ni več del, tu se konča pravzaprav neko običajno medijsko delovanje, ampak gre že za sfero agitacije, za neposredno vključenost določenih medijskih hiš in posameznih novinarjev v politično delovanje. Res pa je, da gre toliko seveda nekako to narovaš tudi določenim političnim silam v Evropi, ki jim Slovenija, ki recimo krepi neko os, ne vem, teoretično bi rekel višegrajsko, ne tisto recimo to zahodnoevropsko, ali v Sloveniji rečejo jedrnoevropsko, ampak mogoče se spogleduje z nekaterimi vrednotami na Poljskem, na Madžarskem, da je seveda tudi zaradi tega zelo dobrodošlo v določenih političnih silah, ki spet podpirajo določene medije v Evropi, da je na ta način Slovenija napadena. In v bistvu živimo spet v času, ko niti ni važno, kaj je res, ampak važno je, kaj se da pravzaprav medijsko izkoristiti. Če bi bila v Sloveniji diktatura, potem ne vem, našemu predsedniku vlade ne bi sodili zaradi nekih izjav na račun nekaterih novinarjev, ampak bi bilo ravno obratno. Ne. V Sloveniji ni problem diktatura, ampak je problem medijsko enoumje, ne, ko pravzaprav, kot sem prej rekel, približno 90% medijev zelo angažirano deluje za potrebe slovenske politične levice, ki pa se namesto, da bi se demokratizirala, se vsaj njen del radikalizira. In to seveda niso dobri obeti za Slovenijo, ampak spet v kontekstu tega, kar je rekel dr. Jambrek, morda je to znak pravzaprav šibkosti in nemoči. Sergi Pahov. Počas.
najlepša hvala za to posredovanje tega filma in za pojasnila, ki ste jih dali. Ampak vi ste tudi avtor monumentalnega dela, ki obravnava dogajanje med drugo svetovno vojno. Ne bom spraševal vsebinsko o tej knjigi, ki je močno odmevala v slovenski javnosti. Mene zanimajo dve vprašanji, oziroma kako je zgodovinska stroka sprejela vašo knjigo. Vem, da je en del jo popolnoma zavrnil. Sprašujem pa, ali so vam, ko so vam to očitali, da niste zgodovinar, da niste znanstveno obdelali vprašanja v smislu zgodovinske stroke znanstveno, to se pravi natančno, neokrnjeno, neosebno in tako dalje. Ali so vam našli kakšno napako v tej knjigi, v teh seznamih žrtev, v tem dogajanju, v teh pričevanjih, kakšno neveljavno pričevanje? Me zanima, kako je stroka gledala na to. Ja, hvala vam za to vprašanje. Z nekega usporednega področja, ampak se vse skupaj prekriva, ker se določeni vzorci, ki sem jih raziskal v tej knjigi, na nek način ponavljajo. Se vemo, da se zgodovina ponavlja kot farsa. Gospod Pahor, pravzaprav mi niso nič očitali. Najprej je bil poskus ignorance, češ se ni zgodilo, ne? Ampak časi so seveda drugačni. Knjiga je šla v več kot 10,000 izvodih po Sloveniji in tudi delno po svetu, kar je fenomen sam po sebi. To je pač daleč najbolj prodajena knjiga vseh časov ali pa modernejših časov. Kar pomeni, ne, to je dr. Petrič mi recimo rekel, vidite, kako v bistvu tudi te sodobne, medijske, tudi strokovne strukture podcenjujejo slovenskega človeka, ki ga ta tematika še kako zanima. Zdaj, smešno bi bilo reči, da nisem zgodovinar, ker sem študiral zgodovino in doktoriral na oddelku za zgodovino Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani, ki je pač najvišji gremij, vsaj v Sloveniji, kar se tiče študija zgodovine. In od, ne vem, mislim, da ima knjiga nekaj čez 2,500 znakov, da ima 2,880 opomb, da ima močan strokovni aparat in za sedaj, in to je že kar dolgo, ne, je že zunaj, drži kot skala, kot monolit. Praktično ene zadeve, pustimo zdaj kakšne napake, vejce ali kaj podobnega, ampak ene vsebinske zadeve ni nihče oporekal, kar je zelo zanimivo. Vem za en sestanek, ki je bil na neki slovenski zgodovinski instituciji, kjer je bilo govora o tem, da bi bilo treba na to odgovoriti, ampak na koncu se kolegi niso zmenili, kdo bi to storil in mislim, da je zdaj že leto menilo od tega, ko ni nobenega odgovora. Imaš pa take, ne? Ja, to gre za nek revizionizem, ampak nič konkretnega. Ne? Vse je narobe, vse je laž, nič konkretnega. In to je v bistvu za zgodovinarje, ne? Edino orodje kritike je proti argumenti, teh pa ni. Lahko omenim še tukaj vašega rojaka, doktorja Pirjevca, on ni pisal nobeno kritiko, vendar pa je napisal neko gloso v Primorskem dnevniku, kjer je pravzaprav izrazil neko jokavo obžalovanje, da je ta knjiga šla. To je bila prav glavna zadeva. Posebej ga je motilo ali pa ga je žalostilo to, da ob knjigi stojijo vse tri zgodovinske Mohorjeve založbe, se pravi Goriška, Celjska in Celovška. Štekaj še. Ja, knjiga se mi zdi še preveč natančna, je prav imena, priimki, datumi. Sem prebral knjigo, zato lahko potrjujem, da je zelo, zelo dobro napisana. Poleg tega, da se vrnem na to, kar smo govorili prej, meni se zdi, da, kako bi klicali, globoka država ali kriptolevica, ne vem, kako jo imenovati, je nekje ugrabila po samosvojitvi določene sektorje, kot so recimo šolstvo, pravosodje, mediji, to smo ravno kar nekaj govorili, in deloma gospodarstvo. Ne. Zdaj, kako se lahko ta stvar počasi na nek način uredi, kje vidite vi
rešitve, da ne bomo gledali samo nazaj in samo se jokali. Me zanima, kje v teh sektorjih po vašem bi se dalo še kaj narediti, da bi vsa stvar zaživela. Recimo imprimis šola, ne, me čudi, da dijaki v Sloveniji prav ta ključni dogodek osamosvojitve, kjer končno narod, slovenski narod stoji trdno skupaj in se skupaj bori, ni pač obelodanjeno, ni tam razloženo, predstavljeno, da tudi malo narodnega ponosa. Uh-huh. Hvala. Ja, res, kako, kakšne so poti, ne? Seveda, tukaj ni več enostavnih receptov, ne? Običajno, ko me to vprašajo, rečem, da mora vsak od nas narediti svoj del dela. Ne? Smo na različnih področjih, imamo različne odgovornosti. Predvsem pa moramo biti pogumni in z jasno besedo na dan. Tudi tisti, ki smo pišoči, tudi napisati, tudi se zavzeti, ne se umikati. Predvsem slovenski katoličani zaradi desetletij enoumja, ustrahovanja, ne? Tudi brez kariernih priložnosti, je pogosto še vedno ta miselnost, ne, ne nekdo drugi, ne, jaz ne, ne. To je treba absolutno prebiti in to se zadnje čase dogaja. Gotovo je problem šolstvo in pravosodje, ker se je tukaj ta globoka država prav ugnezdila. V šolstvu, v pravosodju seveda ne povsod, imate poštene sodnike in tožilce, prav gotovo. In enako tudi v šolstvu, ne, to je odvisno veliko od učiteljev in profesorjev. Ampak vidi pa se že potem, da je šolski sistem ali pa so učni programi so tako zastavljeni, da pride ta tema na koncu in za to temo pogosto zmanjka časa. So pa učitelji, za katere vem, da se posebej potrudijo. Končno je zelo enostavno ta film odvrteti in glede na to, kako dijaki in otroci dojemajo današnji čas in precipirajo, ko niso najbolj, kaj ne rečem, niso pišoči, ne berejo radi, vendar le gledajo pa, bi bilo to še najbolj efektivno. Ena praktična zadeva pa je, in bom tukaj se naslonil na nedavno preminulega dr. Marka Kremžarja, ki je za enega od elementov normalizacije Slovenije izpostavil privatizacijo. Kolikor se za slovenska ušesa vajena, da je vse naše, pa ni bilo nič naše, ne, to čudno sliši, ampak razprodati državna premoženja. Zato, ker so bila pogosto slabo upravljena, predvsem pa zato, ker so bila to denarnice, kaj ne rečem, levičarske povečini, ne, da bomo govorili izključno, ampak vendarle levičarske elite, ki se je prek državnih podjetij, ne, pravzaprav vendarle vedno znova napajala in na teh privilegiranih položajih ustrajala. In vsa ta maškerada z rdečo zvezdo in obnavljanjem ideologije in pokloni pred spomenikom Borisu Kidriču in nekaterih drugih revolucionarjev, so pravzaprav boj za privilegije, sej za ideje in pravzaprav nikoli ni veliko šlo. Sej tudi v knjigi imam recimo povzetek tega, kar je Ivan Matija Maček povedal. Ne? Oni so v Rusiji videli, takrat, ko so se izobraževali v 30-ih letih, pravzaprav teror, revščino, pomankanje, strahovlado. Ko so prišli nazaj, so govorili o Sovjetski zvezi kot o deželi srečnih delavcev in kmetov in vse naj. Ne? In ko so Mačka, to on sam pravi, vprašali, zakaj ste nas zavajali, zakaj ste nam lagali? In on odgovori prostodušno, če bi mi vam povedali, kako je v resnici, bi bili vi na nasprotni strani, ne? In bi bili naš sovražnik in tako naprej. Se pravi, vse temelji na laži. In tudi tukaj, v bistvu, mislim, da dejansko ne gre za ideologijo, ideologija je krinka. V tem primeru gre za interese, gre za denar, gre za obvladovanje tega. Bo kdo kaj bolj spodbudnega si povedal? Pa se to je bilo spodbudno, pravi. Mislim, to, čudno se to sliši, niso to moje besede, ampak na primer razprodaja, razbremenitev, ne, državnega premoženja. Če se to privatizira, to ne bo več denarnica niti levih, niti desnih, ampak neke tržne logike. Prav, potem mislim, da se lahko zahvalimo našemu gostu, da si vzel čas za nas v teh čudnih razmerah, ki jih še vedno živimo. Ne? Najlepša hvala za besede, za film in voščila za naprej, ker vemo, da voditi pričevalce in intervjuje in tako dalje ni čisto vedno zelo enostavno. Ne? Ja, hvala lepa za vabilo. Lepo je bilo tukaj z vami.
Lepo praznujete tudi 30-letnico slovenske države, za katero ste tudi vi dihali in delovali. In korajža velja. Srečno. Hvala.